To je oddaja na Coinu, portala The Crypt in z vami sva David in Stane. V njej razpravljava o Bitcoinu na preprost način. zelo po domače. Če ti v družbi nerodno vprašati o kakšni stvari, Vprašaj najo in posnela bova odgovor. vprašanje pošli na info@thecrypt.com. Oziroma info@dakript.com. Zdravo, David. Živijo Stane. Danes bova pa rekla nekaj o razbijanju Bitcoina, nekaj o shitcoinih, O Trumpu. o Trumpu. Najprej bi pa rad povabil najne poslušalce, da si ogledajo videe, ki sva jih prvič v zgodovini oddaje na Coinu objavila na YouTubu. Mava že 2 objavljena, tretji pride v kratkem. To so videi, ki so bili posneti na NiceHash konferenci v Mariboru zadnjega novembra prejšnjega leta. In so vsebinski, torej Kaj lahko vidimo? o strojnih denarnicah in o rudarjenju, prihaja pa še video na temo stanje Bitcoin scene v Sloveniji. Ok. Pa dodali bomo pa verjetno še kakšnega, ne? Še Kar je pridejo. bilo v slovenskem jeziku in kar je zanimivo, ga bomo dodali, tako da jih boste lahko pogledali. To je zanimivo predvsem za tiste, ki vas na konferenci ni bilo. Del vsebine imamo posnet, za celo konferenco se jo pa drugič udeležite, a ne? Ja. A bo? Ja, to bomo pa še videli, Okay. če ne bomo pa kaj naredili, ali kaj. Če ne pridete pa na Bitcoin Meetup, ne? Tako, vsak mesec v Ljubljani, v Mariboru, Trbovljah in Ne vem, v kje. kraju po vaši izbiri, sami ga naredite, a ne? No, pa je zdaj k kvantnim računalnikom oziroma k grožnji, ki jo predstavljajo, ki naj jo bi predstavljali kvantni računalniki. Ja, to sem velikrat zdaj zasledil v zadnjem mesecu. V zadnjem času se debatira med Bitcoin razvijalci, da so kvantni računalniki lahko resna grožnja v nekih letih. Sicer nihče ne ve, kako resna, kdaj lahko kvantni računalnik razbije, če lahko razbije Bitcoinove kriptografije. Ampak, kar smo trenutno zasledili, kar trenutno veva, je, da kvantni računalniki se razvijajo zelo, zelo hitro, da je stanje, v katerem delujejo pri polni moči, Nestabilno, zelo, ne? je V tem nestabilno, trenutku. pa dolgo je nekaj milisekund ali pa Ja. zelo, zelo kratek čas. In porabijo ogromno energije. Tako. Prav, rabijo ogromne, enormne količine energije v tem trenutku. Se pravi, kar vemo je, da trenutno so ti računalniki res eksperiment, nedelujoči in tekoči v nekem realnem času ali pa v neko dolgo časovno obdobje. In kot taki niti približno še grožnja, niti Pitagorovem izreku, a to smo to reči. niso grožnja še niti Pitagorovem izreku, kaj šele kriptografiji uporabljeni v Bitcoin protokolu. Ampak glede na skokovit razvoj tehnologije tudi na vseh ostalih področjih, lahko pričakujemo oziroma nekaj pametnih mož v Bitcoin svetu pričakuje, da v naslednjih 5 do 10 letih lahko pride do stabilnega delovanja nekaj 10 minut, kar bi bilo dovolj za razvozlanje, za začetek tistih najstarejših naslovov, ki so zapisani v najstarejšem formatu. Za tiste, ki morda to poznajo, v formatu, ki se začne s številko 3. In v tem formatu so shranjeni tudi Satoševi kovanci. Kaj bi se zgodilo, če nekdo odklene Satošijevo denarnico? Jaz bi ga probal poiskati, pa bi hotel postati prijatelj z njim. Pa nafehtati. A ti meni malo posodo. Recimo. No, jaz mislim, da bi se pa, se to oba dva veva, da bi cena zanihala, da bi se zaupanje v Bitcoin porušilo. Zakaj? Ja, zato ker, če lahko, Pa bi jih končno bilo 21 milijonov, a to? kaj da? Bi jih končno bilo 21 milijonov spet. Ne, ampak če lahko odklenemo njegovo denarnico, lahko odklenemo še kakšno. Drži. Jameson Lopp je v nedavnem govoru, mislim, da v enem Bitcoin meetupu v Belgiji, dobro razložil postopek oziroma predvidevanja, koliko naslovov bi bilo najprej razvozlanih in
kaj bi to pomenilo za vse povezane naslove. In v resnici, če bi kvantni računalnik lahko tekel nekaj ur, je tudi Bitcoin lahko ogrožen. Veva pa, da tisti, ki bo razpolagal s kvantnim računalnikom, bo šel računati še marsikaj drugega, reševati kaj še. Ne, mislim, prva stvar, ki je pač, kakor jaz razumem, celoten internet kot ta komunikacija, ne, tista, ker je kriptirana, to bo najprej šlo. Ne? Se pravi, to prvo bo to šlo, pa so razne, mislim, že tukaj imamo banke, a ne? To je verjetno prvi korak. Pa imamo ostale državne institucije, baze podatkov, ki so trenutno kriptirane nekje. Vojaške skrivnosti Recimo. obveščevalnih agencij. Poleg tega se bo hkrati verjetno razvijala tudi kriptografija proti kvantnim računalnikom, ne? Ker se bo verjetno testirala tudi na teh kvantnih računalnikih. Ne? Seveda, govorijo bitcoinerji ali pa developerji v Bitcoin svetu o tem, da se že pripravljajo, ne? Že razmišljajo o tem. Ne? Tako da nam rekel, da ne dvomim, da bo Bitcoin pripravljen, ampak si predstavljam, da je to koliko ene vzpodbude zadaj Enega interesa. Ne? in v bistvu denarja, no? Če tako gledamo, ne? Da bo Bitcoin svet naredil ta korak in pripravil temelje za to, da če bo res kvantni računalnik to omogočil, da bomo mi že prej prišli na neko drugo obliko, močnejšo enkripcijo, ki bi to onemogočila. Se pravi, eno je, da bi kvantni računalnik lahko razvozlal te naše zasebne ključe, in drugo je, da bi kvantni računalnik lahko hitreje rudaril Ja. bitcoine, oziroma da bi lahko imel čist, kako se temu reče, tako prednost pri rudarjenju, da bi prevzel da bi vse, nadzor da bi imel nad, praktično 100% delež tako, in bi in lahko kontroliral vse bloke. A ne? in bi lahko double spendal, se pravi, lahko bi poskušal dvakrat porabiti isti bitcoin. Zaradi česar ima bitcoin tudi vrednost, se pravi, ker se tega ne da, ima bitcoin danes vrednost. No, jaz tudi mislim, da smo od tega oddaljeni kar še nekaj let in da je super, da se o tem govori. Super se mi zdi, da se o tem pogovarjajo ljudje, ki so kompetentni, ki lahko kaj spremenijo, ki lahko popravijo Bitcoin protokol. Mi pa moramo biti seveda tudi na preži in posodobiti svoje denarnice, posodobiti svoje node, da bomo pripravljeni v naslednjih nekaj letih, ker konec koncev 5 let Hitro mine. piše, ker že na Coinu 1 let poslušamo, pa se še začeli ni. Pa še ni en let, ne pretiravi. No. Čakaj, hiter pa mineva, a ne? To pa ja. Ja, pa samo še eno vprašanje. Ne? Kaj sploh je kvantni računalnik? Znaš kaj povedati? Ja. Sicer to kaj je v bistvu razlika? Zdaj, klasično delamo z biti, tukaj pa on pa dela s kubiti, z nekimi kubiti. Vedeti moramo tudi to, da razvoj kvantnih računalnikov poteka že nekaj desetletij in da oni, razvijalci, znajo prikazati kar ogromen preskok, ogromen napredek, še vedno pa ni nič od tega računalnika. Ne? Ja. Prej smo govorili, ti računalniki delajo le nekaj milisekund, nekaj kratkih trenutkov. Delajo pa s kubiti, ki je kvantna enota informacije, ki lahko obstaja v superpoziciji stanj, kar pomeni, da lahko obstaja v več stanjih hkrati. Prej imamo biti 1 pa 0, če prav razumem. Ja. Tukaj pa lahko v 1, 0, kakorkoli. Tako. In to pomeni, da... Pa v mestnem stanju, lahko v mestnem stanju. Pa ne vem. To pa mogoče vprašala kolega Marka Tarmana, če ne bomo znal kaj povedati. Ja. Pa koga drugega, moramo dobiti enega, ki tole raztura. No, predvsem naj bo zanimalo v pogovoru z Markom, kako kvantni računalnik lahko vpliva na rudarjenje bitcoina. Ne? Ampak če greva nazaj na kvantni računalnik, on lahko več informacij obdeluje vzporedno. Se pravi, je mnogo, mnogo hitrejši kot naši trenutni računalniki, ki vse informacije obdelujejo zaporedno. Vse, kar smo dosegli v zadnjih 50 letih, je,
da to zaporedje ponavlja zelo hitro. Tako. Kvantni računalnik bi pa lahko zelo rekel naenkrat. Hkrati. Ja, Se pravi, kot da mi dva govoriva hkrati. tako je. Kot cel zborček. Ne? Noro. Ja. Več o kvantnih računalnikih si lahko sicer preberete na internetu, tako kot midva, nisva strokovnjaka. V vsakem primeru pa tudi v Bitcoin svetu ne bo dolg čas zaradi kvantnih računalnikov. Ja, Ampak tako, da danes uporabljamo računalnike za zaščito Bitcoina, jaz mislim, da bomo tudi prišli v eno fazo, ko bomo najprej uporabljali enkripcijo, ki je, kako se reče po slovensko, quantum proof, torej ki jo kvantni računalnik ne more razvozlati, in hkrati bomo uporabljali kvantne računalnike za zaščito Bitcoin omrežja. verjeten. Torej, Bomo pa videli, ne? prihodnost je svetla, Kam pridemo. je rekel bodoči ameriški predsednik Elon Musk. Elon Musk. Da, ja. Elon Musk. Zdaj so pa razkrila. Ne? A da je on. On je v On bistvu je. v zadju, ne? Tako. A On misliš, je da je res? stric. Je en od stricov. Je, ne? Jaz mislim, da je en od stricov. Mislim, da je en izmed večjih stricev, ja, tam. Ne bi bil on tako navdušen, pa poskakoval tam na Ne, odru. ne, Če ne. ne bi bil On stric tudi- iz on tudi- ozadja. On tudi ima, poleg tega, da ima uradno sicer, da je najbogatejši, ne, zemljan, čeprav ni, ne. Tistih, ki so res bogati, jih ni na tistem seznamu. Ampak ja, se je vklopil v to. Naši južni bratje bi rekli, da se je ušunil. Ja, seveda ima koristi, oziroma ima koristi, jih bo imel. Ne? On rab državo z ZDA in ostale, zato da sponzorira njegove igračkanje v vesolju z avtomobilčki in praktično z vsem, kar dela. Ne? Tržno on še nikjer ni. Ne? No, ampak to njegovo igračkanje ima kar posledice na skoraj vsakega izmed nas. Ogromno enih Teslarjev v Sloveniji, ki jih ima on v popolni kontroli. Ja. Ogromno uporabnikov X-a je v Sloveniji, nekdanjega Twitterja, ki ga ima on v popolni kontroli. In vse podatke. Ja. Tako da ja. Musk je v tem trenutku, pride nam prav, ne? Recimo, da je se postavil kontra prejšnji administraciji, kontra globalistom, World Economic Forumu in tako naprej. Misliš, da on z njimi ni povezan? Tudi z njimi je delal, ampak očitno ni dobil dosti, ali pa so mu te ponudili več. Vid več priložnosti kle, očitno. Ker tam so že bili, po moje, ne da je bil tako zaprt krog, kot da so si že vnaprej stvari toliko razdelili, da on kaj veliko tega mu ni pripadalo. Zdaj tukaj se pa stvari na nov delijo. Ne? Pa zgleda tudi, da je človek, ki potrebuje ogromno ene pozornosti, ogromno ene občutka moči vsaj. Absolutno, tako kot Trump. Ampak sta ona dva lahko sobivala. Na dolgi rok ne verjamem. Res bi bilo čudno. Mislim, celej Trump. Koliko je on zdaj, čez 80, čez star, ne? 82, čez novo, nekaj tazga. Kratka star je, no. Pač hlače že. Malo starejka Melania, no. Iz Sevence. Ja. Ker sem hotel reči to, da Trump ima neko svojo agendo, Elon ima neko svojo agendo, trenutno se potrebujeta en drugega. Kot sem že prej začel, za Elona, jaz mislim, da nam trenutno prav pride, ker kvazi skrbi za to, da lahko ohranjamo neko svobodo govora, čeprav spet kontrolira vse to, kar vse te platforme. Seveda zelo mu je všeč kitajski model WeChat in podobno. Ja. No, to je tudi ena izmed naslednjih stvari. Ja. Se pravi, kontrola še plačilnih sistemov. Ja. In v ZDA bo zelo kmalu lansiral svoj X, čeprav razumem, sprav bo dodal X-u plačilni sistem. No, da dokončam tisto, kar sem prej za tretjič. Ja, on ga trenutno jaz vidim kot nekoga, ki si delimo določene poglede, svoboda govora. Se pravi, da vsak lahko dela in pove to, kar
Lahko to, kar misli. No, ampak kaj je to res? Tam sem zasledil, da Free Palestine na TikToku ni več dovoljen v Ameriki. To je imela Amerika zihar nekaj često, oziroma njeni botri. Kdo? Da TikTok? Na TikToku Ja, besedna zveza Free Palestine ok. ni več dovoljena. Aha, ok. Torej, jaz mislim, da nekdo, ki ima tako moč nad svobodo govora, v narekovajih, kot jo ima Musk, jo bo izkoristil in jo bo Absolutno. No, sej. To je bilo naprej, ne? Mislim, da trenutno nam prije prav, ampak v prihodnosti bo ta položaj izkoristil sebe v prid. Zdaj, a bo to nam tudi dober? Jaz mislim, da ne bo, ne? Ker bo on spet, Tudi jaz ne. ja, on bo zase delal. No, zakaj se o vsej tej politiki in godli pogovarjava? Zato, ker sta tako Trump kot Elon močno povezana z različnimi coini. Ona dva sta na nekem coinu. Oba sta coina, ja? Oba sta coina, vsak na svojemu coinu jahata. Trump ima svoj Trump coin, Ja? Elon je... A posvojil Dodgea, to misliš? Elon je posvojil Dodgea, je že marsikaj tweetov in X-ov tudi o Bitcoinu, ampak ta Dodge tako dvoumno uporablja, da zdaj celo svojemu uradu dal ime Dodge, lump, zvit, lisjak. No, ni njegov urad, ampak ja. Kaj, No, ja, kaj to se kaj pa to je urad za kaj? Zmanjševanje Ja, ki se ful dobro sliši. stroškov države. Za optimizacijo javne uprave, recimo. Ja, ja, ja. To se ful dobro sliši, ampak zakaj glik Dodge, ne? Ja. Pump my bags. Ja. No, in ker se mi dva pogovarjava tukaj o Bitcoinu in o kopijah Bitcoina, kar so vsi ostali kovanci, greva lahko na Trump coin. Kaj se je zgodilo s Trump coinom? Trump coinom? Inauguraciji. Mislim, da so ga že prej napovedali. Trump coin je meme coin, ne? Tako. Tako kot vsak drug Kako to meme po coin. slovenščini- v Ne slovenščini vem, razložim? ne znam povedati. Zajebanski coin. Recimo, se pravi, nič ni v zadnji nobene funkcionalnosti. Fora coin. Ni, ja, tako ja, nekako. Fora coin. Kovanec za zabavo. Kovanec za foro. Okay, fora coin. kovanec za foro. Evo. Ajde. Ja, no, in so ga uspešno lansirali. Na katerem omrežju, David? Imenuje se Solana. Solata. Solana. Ja, tako. No. Bistvo, ki je ta, da je ogromen ljudi, rekel ogromen, veliko ljudi, je, zato ker jim je bil verjetno tudi Trump všeč, ne, se odločili, da bodo tudi kaj tega kupili. Ne. No, Poleg smo- špekulantov. Tako, smo v sezoni meme coinov, ne? Smo v eri meme coinov. in Absolutno. On je kralj meme coina. Absolutno. In navdušeni nad Trumpom, seveda bom pa tudi jaz malo tega kupil. No, kar je treba pač se zavedati, tukaj je, da 80% vse zaloge tega kovanca ima ena denarnica, ne, se pravi, jo Trumpova administracija ali pa kdorkoli je že njemu svetoval, da se to naredi, drži. Zakaj? Ne vem, verjetno zaradi tega, da bojo pol hitro dampali, kako se to po slovenski reče, da bojo hitro prodali, ko bo tisti trenutek, ko bojo ocenili, da bojo lahko na tistih, ki kupujejo Trump coin, zaslužili. In seveda totalno centraliziran. Ampak malo je dobro tudi to, ker so s tem nasprotovali pretekle administracije. ne? Drži. Ni to dobro. Jaz mislim, ne bom rekel, da to mislim, da je glavno, zakaj je to ratal, ampak sigurno so s tem dokazali, mislim, zato ker lahko. Ne. Prejšnja administracija je to prepovedala, kako je oni punci že ime, kaj je, veš, kaj je en coin, tudi meme coin naredila. Hak, tua! Ta, vidiš. Ta, mislim, da je zdaj že v zaporu, ne, če se ne motim. Ali pa vsaj, ali pa Res? vsaj v postopku. Ja. In je se pač hitro dogaja? kopija tega, a ne, kar je Trump naredil, oziroma Trumpova administracija, oziroma tisti, ki mu svetujejo, kaj narediti tukaj. In oni so, ne vem, rekel sem, ali posmehvali, ali pa mogoče pokazali svojo moč, da oni pa lahko to naredijo. Ne. Kljub temu, da povprečen uporabnik ne ve, kaj je kupil, če je kupil ta coin. No, ko so bili na sred tega pampa, se pravi promocije Trump coina,
Je pa njegova žena Melania. Ja? Je nov coin, ne? A si ga že kupil? Nisem. Ne še? Ja, to je pa zdaj drug coin, kjer lahko igrate kazino. Ne? Tam pa ne vem, koliko je v eni denarnici, koliko procentov ga obvladuje Melania. Pa se vsem A mislim, da ga Baron? To je ista ekipa, to je isti šmor. Ne. A misliš, da je to Torej- ista ekipa zadaj? Sledil je Melania coin, ki je povzročil velik padec Trump coina. Ne. Ja, Ma ne verjamem. No. in kaj sledi? A to misliš, da je bilo na inauguraciji, da so ga lansirali? Po mojem, oni, Melania. ki so imeli telefone v rokah, Ah, oni so to okay. lansirali. Ampak Na naslednji Solani, ne? Na Solati, ja. Na Solani. Naslednji je zihar Baron coin, a? Ja, mi pa znal biti. Pa Ivanka coin. V mene 4-5 otrok, ali koliko jih Ne ima, vem, ja, še koliko. več. Tako da pripravite se na nove Te, ki coine. jih je priznal. Ne? Ja, tako da kazino je odprt. Po pameti. Si želite bolj razumeti ta kriptosvet in kako si pomagati z Bitcoinom? Vas zanima, kaj so to kriptoprevare, ali pa morda ne razumete vsega, kar slišite o oddaji na Coinu? Fantje na portalu Decrypt vam vse to razložijo tako, da vam bo vse jasno. Že v eni ali 2 urah boste na svet financ gledali drugače in bili z Bitcoinom bolj po domače. Obiščite portal decrypt.com in se prijavite na izobraževanje. Če pa vas zanima trgovanje kriptovalut in kako priti do ogromnih vsot denarja, vam ne znamo pomagati. To počnejo špekulanti, bankiri in drugi prevaranti. Po pameti, ja, ker na koncu bo vsega kriv Bitcoin. To vse skupaj meče slabo luč tudi na Bitcoin. Bo. Vsaj jaz mislim. Ne, zdaj ne. Zdaj noben ne razmišlja o tem, kaj se bo zgodilo. Te ljudje ne vejo. Ne. Pa jaz mislim, da Enkrat bojo njihove, bojo ostali s temi kovanci, ampak nič ne bojo vredni. Ne? Tako kot vseh ostalih 16 tisoč. Jaz mislim, da v vsaki stopni so neki novinci, ki ne razumejo prav dobro trga in za njih je Trump coin, Bitcoin, Solata coin, da je to vse en in ist coin, ne? In bodo vse skupaj opustili ali pa celo svetovali drugim, da se tega ne dotikajo. S tem mislim, da bo vse skupaj metal slabo luč na Bitcoin. Ja, tako kot sem prej hotel reči, ne zdaj, polka bo bolel, ko bojo posledice tega. In tudi mislim, da dolgoročno bo posledica za Trumpa. To bo ena slabših odločitev, ki jo je sprejel. Čakaj, pri razumnih ljudeh. Ne, lej, ja. Vse pri razumnem človeku je tako ne več resno. Imaš prav. Ampak ljudje, ki mu svetujejo, so ga prepričali v to, verjamem, da njemu se niti sanja ne, kaj to pomeni za njega. Jaz si predstavljam, da je isto vse, kar mu rečejo Bitcoin, kripto, to vse eno in isto. Tako da, verjetno, ja. Recimo, tako si predstavljam jaz. Mogoče kakšen od njegovih sinov kaj drugače gleda na kaj od tega, bomo videli. Ne nazadnje, oni očitno bojo vsi politiki in politikom ne more zaupati. Ekipa, ki je zadaj z Elonom na čelu, zagotovo zelo dobro ve, kaj je Bitcoin. Absolutno. Elon je samo en izmed teh, v zadnji imaš celo PayPal mafijo, ki očitno bo obvladovala ta del, ne samo plačilni del, tudi celotno podatke, ker so lastniki ogromno podjetij, praktično vseh podjetij, ki jih mi zdaj uporabljamo zasebno ali pa poslovno, imajo deleže, vseh večjih cloud ponudniki, se pravi, te storitve, se te podatki, ki pridejo od vas, ki pridejo z interneta, zbirajo v enem košu, obdelujejo in s tem bo lahko marsikaj delala, nič dobrega za nas. Ampak, če se vrneva nazaj, to, da so lansirali Trump coin, v končni fazi je to lahko tudi prosti trg, če rečejo zdaj. Zdaj, če so prej bila regulacija, ki ni nič dovoljevala, zdaj, ko je pa Trump prišel, oziroma nova administracija bo pa vse dovoljevala, lahko rečejo, da je zdaj to prost trg, popolna konkurenca in uporabnik
je odgovoren za vsa svoja dejanja, kar se v osnovi s tem strinjam. In so pač tukaj dali ven en coin, so vsem kako mu je ime in tisti, ki ni naredil svoje domače naloge, ali pa je rekel, ok, bom šel v A to kazino. misliš, une, ki imajo Ripple, pa Vse vem, kaj Cardano, te pa imajo. vse Vse te. vem, kaj imajo. Ne. Ampak pač ja, naj sami občutijo, ne. Odgovornost mora biti tukaj. Tako da, to je res. lej, Veš, kaj bi še omenil? povej. Kar je Trump naredil in me je presenetil, da je to res naredil. Veseli me tudi, da je naredil. Pomilostil je Rossa Ulbrichta. Ja, super je to. Še včeraj nisem imel uradenega, nisem videl vira, no? Se mislim, da je to Ampak danes, kako? Ja, to je bilo Ponoči, ja. ravnokar, ja. No, ampak zdaj je že uradno, da to dejansko se je zgodilo, da ti malo spomni nas. Ross Ulbricht je ustanovil Silk Road, torej platformo, prek katere je prodajal marsikaj, tudi legalno in nelegalno robo. Bistvo pa je bilo, da je za plačilo sprejemal Bitcoin. No, ampak malo to moramo praviti, ne? Če jaz prav vem, on je tisti, ki je naredil to, ne? Ni on prodajal, ne? To je bil on je ponudil marketplace. platformo, tako je. To je bil Tako, se pravi, to je tako kot Bauha. Tako. No, in ker je sprejemal Bitcoin in seveda omogočil najbolj efektivno trgovanje z belim in malo manj belim blagom, so ga hitro pohapsali, vtaknili v zapor, mu dali koliko doživljenjskih kazni plus 40 let, 2 ali 4. 2 ali 3, Ja, ja, tako, kitajska. noro visoko kazen, sploh v primerjavi z kaznimi podobnih prekrškarjev. Človek je bil kar nekaj let zdaj, 12, mislim, da. 12 let v strogem zaporu, tudi v samici. Z njim je imela stik, kolikor vem, samo mama, oglašal se je nekaj iz zapora, predvsem prek X-a oziroma Twitterja. No in Trump je že dolg nazaj obljubil, da ga bo pomilostil. Meni je bila to taka neverjetna obljuba, ampak evo, drugi dan predsedovanja in Ross je zunaj, kar se mi zdi eno super sporočilo, da zdaj spet ne vem, zakaj je to naredil, kaj ima Trump od tega. A je to nagajanje spet prejšnje administracije, da je to Ja, sporočilo, hej, Pokazati moč. tako. Ne. To ni zaradi Rosa. Ne Tako, morem vsem, kdo je Ros, kaj je Ros. Za nas pa je to neka pozitivna stvar. Ja. Kar pa nič ne pomeni za Trumpa, kaj bo. A bo delal isto tudi naprej, a bo res pravično, po zdravi pameti. Ja, no, to ne moremo vodu. pričakovati. Ampak, če gremo nazaj na Rossa, ne, nedavno je bil spuščen tudi Julian Assange, ki je bil dolgo protipravno in kar malo v ponovnosti zaprt. In je fino se mi zdi, no, da sta ta dva človeka zunaj, da sta na prostosti, na kakršni koli prostosti že in s kakršnimi koli neruzaki že v življenju, ampak da sta zunaj, da se nekaj obrne tudi v dobro. Ja, drži. No, je sej, kar dobro. mislim, predstavljajte si ti, da bi naredili platformo, Bauha, ne, in prodajalec in kupec bi tam uporabljala Bitcoin oziroma karkoli, ne, No. za plat. Bauha bi mogla omogočati Bitcoin, Ja. medtem ko sta prodajalec in kupec lahko izmenjevala stvari, ki državi niso bile pogodovne. To. Ja, pravi- ampak še enkrat, to je v bistvu prosti trg, ne, Ja, če seveda. tako gledava. Ne. Seveda. Na ulici lahko to narediš, ne, brez In- problema. Če usporedimo Juliana Assangea, on je pa samo razkril Ja, resnico pač, in ne. spet ni bilo državi všeč. Ne gre za dejanje kot tako, gre za to, komu. Je skočil v zid Ja, ali razkril nepravilnosti. No? ja, ja. In dajmo se še dotakniti malo tega. No. Če pogledamo malo, kako je bilo tale spustitev Rossa Ulbrichta skomunicirana. Če gledaš medije, ne, v Evropi, ali pa mainstream medije, tudi v Sloveniji, če boste pozorni, poglejte zadnje dni, kakšen način pisanja o Trumpu je. Izredno negativen. Izredno Se negativno. pravi, vse je narobe. Ne? Misliš, da bodo o Rossu sploh pisali? Jaz sploh ne pričakujem tega. Zasledil sem BBC, Aha. da je objavil nekako takole. Trump pomilostil kreatorja spletne strani za kupovanje droge na dark webu. Ne? Aha, zelo negativno znova.
Pač nič od tega, mislim, Ja. ne drži to. a Ne? Tako je. Tako da, ja, dajte zašto smo pogledati na vse te novičarske portale, kot so RTV, SLO, 24 ur in podobni. Poglejte ton pisanja. Pa malo z distanco. To sam pomeni, da globalisti so res v full panic modu. Zgubljajo, kričijo na ves glas, kolikor še lahko, ker so obvladovali vse medije in zgubljajo moč. Zdaj pa želijo prepričati ljudi, da Trump in njegova administracija ni dobra. Zdaj bomo pa videli, Trump bo mogel pokazati, kaj je dobrega, pa ni. Sam res, mater si en Čeh. Kva? Kva? Ti si en Čeh, se ne spomniš, zanj smo vedla pohvalo, ti si en Čeh. Ja, dobro si to razdelal, dobro si pogruntal. Spregledal si jih in razkril pred našim občinstvom. Če sem Čeh, očitno. No, zdaj nam pa še razkri, kaj se dogaja v upravljanju Ethereuma. In potem bo zelo jasno razvidno, zakaj se posmehujemo alternativnim kovancem, tistim, ki jim pravimo shitcoini. Vitalik Buterin, en izmed soustanoviteljev Ethereuma, je izjavil zdaj pred kratkim, očitno imajo malo krize vodenja njihove fundacije, neprofitne organizacije seveda, kjer izbirajo vodstvo in so ga malo sprašvali, kako bo zdaj to v prihodnosti, pa rekel, dokler ne bomo ustreznih ljudi izbrali, bom kar jaz vse tole vodil naprej in ne me preganjati, ne me klele pod pritisk dajati. To vam sam pove, da je totalno centralizirano. Kako malo je treba, da se razkrijejo. Ja, pa se to ni prvič, on je že večkrat to povedal s svojimi dejanji tudi, ne samo z besedami in ni prvič. Tako da decentralizacija Ethereuma, ja, na papirju, ja, v besedah, tukaj imate pač dokaz. Ampak dajte mi povedati pri Bitcoinu, kdo je tisti, ki upravlja z Bitcoinom. Kdo je tista skupina ljudi, ki vozi Bitcoin. Ni tega. jaz se tudi ne poznam. Ampak In podoben kot Ethereum Foundation, se pravi, kjer se izbrani ljudje ali pa en človek odločijo o tem, kako naprej, so praktično vsi ostali večji kovanci, od Cardana do XRP-ja, do Stellarja, Solane, no, vse na en ist način. se pravi, print token, ustanoviti non-profit fundacijo, donirati te tokene non-profit fundaciji in dumpati token na retail. Torej na tiste, ki špekulirajo, da bodo nekaj zaslužili na teh kovancih. Zakaj je ljudem težko sprejeti dejstvo, da so to shitcoini? Zato, ker so na teh coinih bodi si nekoč zaslužili, ali pa imajo upanje, da bodo zaslužili evre na teh coinih. Ja. Sej jih držijo, ne zato, ker bi kaj iz tega želeli v prihodnosti, ampak tako, kot si rekel, zato, ker upajo, da bojo lahko v prihodnosti te kovance prodali za več evrov, kot pa se za njih dali. Ampak spet, to je prosti trg, torej lahko se tako odločijo, ne? Drži. Mi dva sem nekako skušala upozarjati na te stvari, kaj to pomeni, tudi, če zase govorim na mojih lastnih izkušnjah. Tako da za Bitcoin vam lahko rečem, da ne boste izigrani, za vse ostale pa lahko vidite sami. Ti kaj bereš? Pa ja, stalno nekaj preberem. Zjutraj nogavice, pa tiste rozine iz kosmičev prezajte. Ne, a kaj knjige bereš? A ja, knjige sem pa bral, veš, tista bralna značka Cankarjev pokal v hitrostnem branju, ali kaj je že bilo. Kaj pa če povem, da imamo v slovenščini kratke knjige, ki razlagajo Bitcoin? Res? Ja, v Bitcoin knjižnici jih lahko kupiš. S kodo na coinu dobiš 20% popust na posamezno knjigo. Popust? Ja, popust. Pejdi na www.bitcoin-knjižnica.si in ne pozab kode na coinu. Čakaj, si zapišem na coin, www.bitcoin-knjižnica.si. Ti rabiš očala, se mi zdi. No, in to vidi tudi Salvador, država v Srednji Ameriki,
ki v vsem tem šundru dodaja 11 bitcoinov v svojo javno denarnico. Oni načeloma kupujejo Enega na enega dan. na dan, ne? Zdaj pa so že parkrat. Ja, prvič so kupili, naslednji dan, ko so dobili posojilo, oziroma so podpisali pogodbo Točno. za posojilo z International Monetary Fund, Od IMF-a. Ne? IMF, ja, in naslednji dan so kupili, kjer je pisalo, da ne smejo kupiti karkoli, oziroma delati karkoli povezano z bitcoinom, in naslednji dan so kupili 11 bitcoinov. Potem pa ja, kupujejo po en dan in na vsake tok en bitcoin na dan. Potem pa na vsake tok, očitno so se odločili, da bojo 11 bitcoinov kupili. Nekaj se jim mudi. Ali v pa zadnjem 21, času. verjetno. Ne? Ja, ampak nekaj se jim mudi v zadnjem času. Ne? Že dolgo niso tega pospeška dodajali. Drži. Mogoče imajo neka upanja ali pa kaj vejo. Ne? Drži. No, tudi Tether je prišel tja, ne? Se pravi, Tether je točno. preselil sedež tja. Iz Švice v Salvador. To je kar močen signal. Ja. Tudi naši sosedje so aktivni. Kaj počnejo, David? Intesa San Paolo je To je italijanska banka, ki jo italijanska verjetno banka, poznate. velika banka, ja, ena večjih bank v Evropi. Se je izkazalo, da so očitno kupili bitcoin. Čuden, ne? Tako da, ja. Ali ste o tem kaj zasledili v naših medijih sigurno zasledite. Tudi Brodnjak verjetno bo zelo malo objavil kaj takega. Po pomoti, tudi Italijani je bila novica, da so po pomoti to zdaj razkrili, da so kupili 11 bitcoinov. Ampak ja, gledajte, enostavno to je prihodnost. Banke se morajo pripraviti. Zakaj so to naredili, ne vemo. Ni razloga razkritega, mogoče se bojo učili. Ne predstavljam pa si, da so to kupili za kupili, pa si že omenil? milijon. Aha, za milijon. Ja. To ni nič za njih. Ne? Tako je. In mogoče se igrajo, mogoče se pa CEO igra s tem. V Evropo je prišla tudi ena kanadska storitev, torej menjalnica Bull Bitcoin. Zakaj misliš, da so na vsak način hoteli v Evropo? Ne vem, zakaj so hoteli, oziroma so izbrali Evropo kot drug trg. Vem, da je kar nekaj ljudi iz te firme, ki so Francozi, poznajo zakonodajo. Poslušal sem en podcast z njihovim glavnim in sicer ne bi bili skladni z novo, se pravi z Miko, kaj pa sploh njihova storitev je. Ne bi lahko plačujete naprimer račune ali pa nakažete sredstva na plačilni račun oziroma transakcijski račun kogarkoli v evroobmočju, zato pa plačate z bitcoinom. Se pravi, v bistvu vi date bitcoin, Jaz pa dobim. ti pa dobiš stane, dobi pa evre, oziroma plačamo elektroračun v evrih. David, povej nam še enkrat obnovi na hitro, kaj je to Mica, da bomo poslušalcem obnovili spomin. Regulacija, ki zahteva, da tisti, ki imajo upravka z digitalnimi sredstvi, identificirajo praktično vse udeležence v transakciji. Se pravi, od tega, kdo pošilja, kar je bilo že odprej, do tega, kdo prejema, oziroma da morajo imeti podatek, čigava je denarnica, kamor grejo ta sredstva. To je samo en del tega. So še druge stvari, ampak to je tudi v bistvu del travel rula, to je še ena dodatek pri tem. Ampak ja, dodatna regulativa, se pravi Evropska unija, se trudi postaviti dodatne ovire oziroma zaščititi obstoječi bančni sistem in tiste igralce, velike igralce, ki so v tem, da mala podjetja, ki imajo ideje, ki imajo znanje, ki imajo ne nazadnje tudi infrastrukturo že postavljeno, da bi naredila disrupcijo teh sistemov, so postavili dodatne ovire, zato da ne morejo tako hitro zmanjšati tržnega deleža velikih